Takole, ko so me organizatorke nocojšnjega večera nekako prvič prosile, da bi spregovorila na temo time managementa, je bil moj prvi odgovor, punce moja draga, jaz sem najbolj kaotični človek na svetu in najbolj neprimerna za to področje. Ampak ok, potem sem v bistvu zadevo mečkam pogledala iz enega drugega zornega kota in ugotovila, da mogoče vse te moje aktivnosti, ki jih počnem za enega zunanjega gledalca, pa le mečkam zgledajo kot neka čarovnija. Tako da ja, evo, danes sem tukaj. Ni ravno čarovnija, je zelo preprosto, ampak vsekakor z vami z veseljem spregovorim par besed na to temo. Za tiste, ki me ne poznate, pa za tiste, ki vas jaz ne poznam, kaj dejansko delam, tista stvar, ki plačuje položnice, je muska. Muska v smislu glasbenega menedžmenta, odnosov z javnostmi, pa potem organizacije prireditev. Sem zagrižena superka, superka je tisto, ki stojiš na dili pa veslaš, sem pa tudi prostovoljka. Z dušo in srcem sem že 10 let vodnica reševalnega psa, zadnja leta vodja za iskanje pogrešanih oseb s psi za Posavje, Dolenjsko in Belo krajino. No, se je pa tudi veliko v zadnjem letu govorilo na temo beguncev, kamor sem bila pa tudi zelo močno vpeta. Potem pa, ko imam pa še 48 dni časa, pa skočim še v džunglo, pa se mec pa povstradam, ampak to mečkam kasneje. Zdaj tako, jaz sem sebe za dost neorganizirano osebo, v smislu, da je moja pisarna, ki je v bistvu tudi moja spalnica, takšna, kot bi 3-krat na teden noter padla ena velika bomba. Zdaj svoj pečat, temu vsemu skupaj dajo še 4 psi velike rasti, pa si pa odlemečken v bistvu lahko to zvizualizirate in stvar zgleda tako malo spuki včasih. Nimam urejene akte, moj Google koledar je nekako updaten takrat, ko res več ne vem, kje se me glave drži, imam pa 2 stvari. In sicer, če velja rek, da za uspešnim moškim stoji uspešna ženska, absolutno velja, da za to žensko stoji en ful uspešen pa ful zorganiziran moški, ki ima en tak listek na mizi, pa vsako jutro napiše točno, kaj je treba cel dan narediti, pa ena ful dobra računovodkinja in one dva sta tista dva, kaj je treba zabremzati, mi vsak takole da za ene strani klofuto, zdaj pa Simona umerce, drugače te bodo zaprli in tako pri nas funkcioniramo. Zdaj, nisem sem tako zelo samokritična, vem, da imam tudi kar nekaj dobrih lastnosti, sem zelo delovna, imam en tak velik, širok asortiman nasmeškov in znam s tem nasmeški, znam kar rešiti en kup situacije. Znam umiriti zelo živčne ljudi in znam nekako imeti rešitev za zelo veliko problemov. Ne rabim spati, tako. Do enega meseca gre. In potem tu vsi skupaj v bistvu nekako funkcionira. Moj dan se začne ob 6 zjutraj, na tak normalen dan, če nekaj ekstremnega. In jaz v moj delovnik štejem že jutranji sprehod s psi, pa popoldanski trening s psi, pa dopoldansko delo v pisarni, pa popoldansko delo na terenu, pa zvečer na dogodku. Pa vmes je v bistvu moje delo tudi, če grem na sup, pa naredim eno super fotko, pa je damo na Facebook, pa je 200 lajkov, pa je prodanih 5 super aranžmajev, pa to vse skupaj se potem nekako dogaja. Jaz pa moje življenje ful rada in ga živim, v bistvu, za eno tako veliko žlico ga zajemam. Sem včasih tako res malo v kaosu, pa sem v stresu, ampak meni je ful fajn. Ampak tukaj bi jaz predvsem izpostavila 2 faktorja. Prvi je ta, da imam prioritete. In sicer pri meni je prioriteta vedno zmeraj in povsod reševanje človeških življenj. Pred tem ni nič. In to vejo vsi, ki z mano delajo. Se pravi, ko zazvoni telefon in se gori spiše regijski center Novo mesto ali pa regijski center Brežice, to pomeni, da bo Simona spustila vse iz rok in gremo. To je običajno ob 1:30 zjutraj, pa fejst dež pada, pa fejst je mrzlo, ampak ni over. Mi smo nekako v 15 minutah vsi po vrsti v avtu, jaz, moj Jernej, Nec Agi, kakorkoli ga že poznate, 4 psi in v 15 minutah je akcija. Ne zanima me, kdo ima poroko, ne zanima me, kdo me pričakuje na sestanku, ne zanima me, kdo bo užaljen, ljudi, ki imajo problem s tem, v svojem življenju nimam in jih ne rabim.
Moram pa povedati, da tiste ljudi, ki jih imam v svojem življenju, so pa krasni ljudje. In mi zelo veliko pomagajo in so super in pač, ko se gre na iskalno akcijo, pa je treba tiste SMS-e poslati, pa nekako skoordinirati neke stvari, so vedno tam zame. In nekdo mi jih je poslal in sem ful hvaležna za njih. Tako da, evo, to je nekako moje kaotično življenje. Potem se pa zgodijo še razno razne situacije. Tako so se recimo zgodili begunci in sicer od septembra 2015 pa do marca 2016 sem bila jaz dejansko skozi v Dobovi. Tam sem spala, tam... Ja, hvala. Tako, v Dobovi smo spali, v Dobovi smo jokali, vse smo delali v Dobovi. In takrat je bilo v bistvu spet neko obdobje, ko smo dali vse skupaj na stran. In smo preživeli in je bilo ful lepo in je bilo ful toplo in je bilo... spet eno ful krasno obdobje v mojem življenju. Pa je prišel pa april 2016, ko sem se jaz v bistvu odpravila na en time management seminar na Filipine. Nekdo, ki ima v bistvu tako kaotičen urnik, ga imam jaz, je potem postavljen v eno situacijo, ki ima nekje 22 ur na dan nič zadelati. Ne? In to je potem pa tisto prava preizkušnja. V teh, recimo temu, ne smem vam še čisto povedati, koliko dni, ne, ker še ni konc, v tem mesecu pa pol sem se tako ene stokrat na dan zbrcala v rit, pa stokrat na dan sem priletela nazaj dol, pa sem se spet dvignila gor, bilo je noro, ampak bilo je grozno in bilo je fantastično obenem. In mi je to spet v bistvu dalo eno tako čist novo perspektivo na čas in kako z njim upravljamo. In na tisto, kaj imamo doma in kako polne riti imamo doma. Zavedla sem se tudi mogoče, da se bo treba v nadalje nekak mečkem bolj ustaviti. Da bo treba kakšno stvar dati kdaj na stran, da verjetno te energije ne bo v nedogled toliko, kakor je bilo do zdaj in tega se zelo dobro zavedam. Naredila sem pa še eno stvar in sicer mojim, koliko jih je bilo, 19. sotekmovalcem sem obljubila, da bo Simona po Filipinih nekak nehala hujšati. In da bo končno enkrat zadovoljna sama sabo. Ampak ne v smislu, ne, da bomo pa zdaj ok, se je, kar je, ampak bomo nekaj naredili na tem, da bo zadovoljna sama sabo. In za piko na i sem to na avionu obljubila še mojemu dragemu Miranu Stanovniku, tako da zdaj pod budnim očesom, glih včeraj me je Miran videl, pa je rekel, da me lahko že skoraj dvakrat objame v kolpasu, zdaj to izvajamo. In v bistvu ne zaradi tega, da bi se jaz kakorkoli počutila ne fit pred... ne vem, 3 tedni sem že drugič odlaufala 42 km, tako da to gre. Ja. Ampak zaradi tega, kot pravi moj prijatelj Miran Hervol, umreti je treba, ker bomo stari 100 let, pa bomo naposli, obnemogli in ne stari 60 let priklopljeni na cevke. Tako da, evo, jaz hočem imeti čim več tega časa, pa čim več hočem uživati. Zdaj bom ena tako samozavestno vprašanje dala, koliko vas je včeraj Survivorja gledalo? Evo, tako, ko sem se včeraj počutila, ne? Tako se hočem celo življenje počutiti. Evo, tak nekak je plan. Če ga niste pogledali, glejte, ful vam priporočam, ful sem bila dobra. Tako da, evo, to je plan, jaz bom uživala življenje in fulko me čakam, kaj mi ima življenje še pripravljeno. Hvala lepa.